stopili v novo obdobje, ki od nas seveda terja veliko dela, odgovornosti in verjamem, da nam bo skupnim dobrim delom uspelo slediti temu, kar so nam povedali naše občanke in občani, kar pričakujejo od nas. Pred nami je velika naloga, saj so nam zaupali vodenje občine za naslednja 4 leta. Želim vam seveda, kot sem vam že osebno povedala, veliko zdravja, kajte če bomo imeli zdravje, potem nam bo tudi skupnimi močmi marsikaj uspelo. Seveda bi upala reči, da je v naslednjih letih pred nami dosti več izzivov, kot jih je bilo v preteklih letih. Po eni strani moramo zaključiti projekte, ki so bili financirani v preteklosti strani Evropske unije, kajti zaključuje se finančna perspektiva do leta 2014, kar pomeni, da moramo zaključiti enega izmed največjih projektov, ki smo ga imeli v Ljutomeru, to je sistem C, zaključiti z deli, poplačati vse obveznosti in to je en segment, ki je zelo pomemben. Seveda pa je pred nami novo programsko obdobje, ki bo trajalo do leta 2012 in sledi seveda nekim novim smernicam. Čeprav še v naši občini nimamo ustrezno urejene infrastrukture, je po eni strani žal, da Evropska unija ne bo podpirala več infrastrukturnih projektov v takšni meri, kot je do sedaj. Vendar pa me po drugi strani veseli dejstvo, da pa bo vseeno podpirala projekte, ki na nek način pogojujejo to, da se združi lokalna skupnost in gospodarstvo in tudi društveno življenje, ter tudi znanost in raziskave. V Ljutomeru smo imeli v preteklosti kar nekaj teh projektov, med njimi kot tak je bil glede povezovanja občine in gospodarstva ter nekaj znanstvenega dela projekt Premures in verjamem, da bo takšnih projektov v naslednjih letih še več. Tako imamo seveda veliko izzivov, ki bomo mogli skoristiti v naslednji finančni perspektivi, kar pomeni, da bomo mogli ogromno postoriti. Imamo pa tudi ogromno projektov, ki se bodo zgodili na ravni občine. Se pravi, imamo ogromno lastnih projektov, potem je pomembno tudi, da nekako pravilno zastavimo našo tržno blagovno znamko in pa, da tudi ohranjamo spomin na preteklost, iz katere bomo seveda črpali veliko samozavesti in tudi identitete za boljšo prihodnost. In to, kar omenjam, so naloge, ki zahtevajo namenjanje časa ljudem, organizacijam in tudi skupnim ciljem. Zato, da nam bi uspelo in da bi tudi pravočasno prišli do vseh nekih rezultatov, ciljev, ki smo si jih zadali in jih na nek način zaupali oziroma si jih naložili v odnosu do naših občank in občanov, sem se odločila, da se obrnem po pomoč na 2 člana občinskega sveta in seveda sem ju zaprosila, če sta pripravljena pomagati pri izvajanju vseh teh nalog, ki nas čakajo čisto ob moji desni strani. In seveda izbira med vsemi odličnimi svetniki ni bila preprosta, pred mano je bila težka naloga, ampak odločila se sem, zato bi vas rada danes v skladu s poslovnikom seznanila, da bosta podžupansko funkcijo za mandatno obdobje 2014-2018 prevzela gospod Boro Zemljak in pa gospod Janko Špingler. Zakaj takšna odločitev? Oba imata veliko izkušenj. Preizkušala sta se v funkciji predsednikov krajevnih skupnosti in sta svojo nalogo odlično opravila. Dobro poznata tudi vse vidike delovanja občine in najpomembnejše, kar je,
je, da znata graditi in tudi zdrževati dobre odnose ter vestno delati za dosego skupnih ciljev. Jaz jim iskreno čestitam, želim uspešno delo ter dobro sodelovanje tako z mano občinskim svetom, sodelavce občinske uprave, krajevnimi skupnosti in vsemi pač, ki želimo delati dobro v naši občini. Iskreno čestitam.